Danes je 1. januar, srečno novo leto 2022. Tukaj v Novi Gorici je zrasla temperatura na 5 stopinj. Že vidim tisto zloglasno padsko meglo. Kolesarjenje po Vipavski dolini. Imam pa danes nove nogavice. Kanal imel približno 450 naročnikov. V opis bom dal tudi link od Strave za to današnjo vožnjo. Jaz grem po isti trasi do morja, kakor za 1. januar, ko je bilo vse v megli. Res je, ful sem vesel. Hvala vsem, ki pišete komentarje. V statistiki za januar imam 945 km in zdaj sem se odpravil na eno kratko vožnjo, da pridem do 1000. Po enem mesecu se je začel material trgati. Moja prva vožnja v februarju. Jaz sem do zdaj v življenju brez težav shajal s tem navadnim števcem. Zdaj si pa res moram kupiti GPS kolesarski števec. Zakaj si jaz parkrat na leto vzamem kakšen teden prosto od kolesarjenja? Rt Kamenjak, tukaj bova poiskala odtise dinozavrovih stopinj. Na koncu videa pa vam pokažem, kam smo hodili na morje, ko sem bil še otrok. Danes sva se odpravila na ta severni del Pulskega zaliva, kjer sva na Google Maps videla, da je ogromno nekih zapuščenih vojaških zgradb. Jaz še zmeraj vozim stari Fuji in uporabljam stari števec Sigma. 3 topli dnevi so bili dovolj, da so zvončki pokukali ven. Zaenkrat imamo samo okrog 8 stopinj Celzija, piha tja do 25 na uro. Jaz sem se odpravil na eno lahkotno vožnjo proti Čedadu. Danes imam veliko novico in sicer je prišel Garmin Edge 830. Zdaj za ta prvič sem Sigmo pustil še na kolesu. Nadaljujem z igračkanjem z Garminom. Danes bom pa sprobal Strava odseke, opomnik za pitje in pa še malo navigacijo. Jaz sem se naročil na Stravo. S pomladjo so prišle spremembe, lepše vreme in tudi novo kolo. Danes je 23. marec, v naše kraje pa je prišel zeleni Juri. Scott Addict 20, po domače Adi. Nedelja, 3. april, kot da bi se vrnili nazaj v februar. Res sem dobil ogromno pohvalnih komentarjev, raznih želja za srečno vožnjo in varne kilometre. Hvala. Jaz sem se odpravil na en nedeljski izlet, med potjo bomo pa razčistili par stvari okrog radarske lučke Varja. Danes je 10. april, segrelo se je pa komaj do 13 stopinj Celzija. En čudovit kolesarski pozdrav, update glede novega kolesa. Zdaj je pa res prišla tista ta prava pomlad, čelada znamke Scott. Tako da se lepo ujema z mojim kolesom. Pozdrav iz Cipra. Najprej sva prišla na eno arheološko najdišče, potem greva pa dol do obale, kjer je ena razbitina potopljene ladje in pa neko zaščiteno naravno območje. En košček neokrnjene narave. Potem bova šla dol v mesto Pafos, kjer smo pristali z letalom. Nazadnje si bova ogledala pa še eno precej novo razbitino ladje, ki je nasedla šele leta 2011. Danes sva se odpravila na severni turški del, kjer bova obiskala mesto duhov Famagusta. Moram pa reči, da je obisk tega mesta zame dokaj čustven, zato ker sva bila na Cipru leta 2000 in takrat smo gledali Famagusto z grške strani samo z daljnogledi. Zdaj je 2 leti, kar turisti smejo se sprehajati po teh 3-4 ulicah. Še en prav super lep pozdrav iz Cipra. Danes sva se ženo odpravila v glavno mesto Nikozija, ki je zadnje mesto na svetu, ki je razdeljeno na pol med 2 državi. Dober dan, en prav lep kolesarski pozdrav. Zdaj imam 10 km do prvega makadama, kjer bom preveril, če lahko moj Scott služi tudi kot gravel kolo. Danes je z mano tudi moja soproga. Danes sem nameraval vam povedati nekaj o kolesarjenju v različnih conah srčnega utripa. Danes je petek, 27. maj. In jaz sem se že na vse zgodaj odpravil proti Kobaridu na ogled 19. etape Giro d'Italia. Jaz sem se danes odpravil proti Ajdovščini, kjer nameravam prestrešiti maraton Češen. Netekmovalna kolesarska prireditev, ki teče od Ljubljane do Dobrovga v Goriških Brdih. Danes sva se z ženo odpravila na en lep sobotni izlet v Goriška Brda.
Na pot sva se odpravila še pred 8 uro zjutraj, zato da se ne bova vozila po tisti največji vročini. Jaz se odpravljam v center Nove Gorice, kjer bom spremljal prvo etapo dirke po Sloveniji. Danes sem se odpravil na kolesarjenje, da vam pokažem meni najljubšo funkcijo na števcu Garmin. Moram povedati, da se trudim izkoristiti čim več njegovih funkcij. Danes je 25. junij, ob 2 popoldan pa prijetnih 21 stopinj Celzija. Jaz sem se odpravil na eno lahkotno vožnjo, ker mi manjka samo še 11 km do letošnjih 5000. Danes se nahajam v Ardenih in sem se z električnim kolesom odpravil na ogled 6. etape Tour de France. Jaz se še vedno nahajam v Belgiji, lastnik apartmaja mi je prijazno dal v uporabo tudi gorsko kolo, ima vzmetene vilce, rahlo širše ročaje za boljši oprijem, od spredaj 3 zobnike, od zadaj 8. Tole je posnetek nedeljske vožnje, na kateri vam bom povedal, kako sem se vrnil z dopusta dobesedno v peku. Danes sem se odpravil, da v Solkanu prestrežem Matjaža Hribljana in se mu pridružim pri njegovem projektu 212 občin. A ima sploh kakšen smisel, da bi si jaz kupil Powermeter? Moram povedati, da moj YouTube kanal praznuje 2. rojstni dan. Sem se odpravil iz Solkana s kolesom na dopust. In kaj jaz to vidim tle za eno tablo? Evo, Hotavlje. Jaz sem prišel na Javorč, danes je 20. avgust, tukaj poteka dirka in sicer gre za 5,5 kilometrski vzpon, na katerem se fantje dvignejo za 500 metrov, se pravi 9% povprečje. Jaz sem se odpravil na eno vožnjo do morja in sem se odločil, da vam povem nekaj malega o tem, kako izgleda kolesarjenje s specialko pri 50 plus letih in pri 100 plus kilogramih. Kadar te popade kolesarsko malodušje, ni treba dosti, da ti vse skupaj pade dol. Kako prekiniti začaran krog pomanjkanja motivacije? Tako, zdaj sem prišel še v Renče, tudi tukaj je Vipava precej visoka, ampak ne pa tako zelo visoka, kakor bi lahko bila. Včasih pride še več, sploh tukaj na tem koncu pride čist gor do zidu. Ker sem v letošnjem letu čist preveč kolesaril, moram popolnoma na novo definirati svoje cilje. Kljub temu, da se nisem nič kaj posebej trudil, sem že sred septembra dosegel 7300 km. Zmeraj, kadar pride jesen ali pa kakšno slabše vreme, me kar nekaj gledalcev zasuje z idejami, da bi bilo treba nabaviti kolesarski trenažer. Kako si lahko popestrite svoje kolesarske kroge? Na sredini Vipavske doline pa celo malo sonca. Tukaj pa še zadnja črka R in ga imam, Pogačar v Vipavski dolini. Danes sem se odpravil na eno kolesarjenje, da se prepričam, če je Majorka res idealna kolesarska destinacija. In mogoče bi bil to en uporaben nasvet za kolesarjenje po Majorki. Pejte izven ustaljenih poti, izven top 20 krogov. Najte si take poti ruralne, kakšni so merljivi učinki strukturirane vadbe. Lahko mi prestavljamo uro do onemoglosti, ampak te ure, ki tiktaka v mojem prsnem košu, pa ne morem prestaviti nazaj. Torej, jaz imam specialko Scott Addict 20. Če bi rekel tako čez prst, sem ga 5 mesecev vozil brez vsakih težav. Še zmeraj imam originalne gume, originalne zavore. Veste, kam sem zdaj jaz to prišel noter sred neke koruze? Mislim, je to normalno, to še za traktorni. Kako sem začel služiti denar na YouTubu? Ker vem, da vas vse skupaj zanimajo tudi finance, vam lahko povem, da sem v 10 dneh zaslužil skoraj 4 evre. Vprašanje, na katerega nameravam odgovoriti danes, se pa nanaša na nakup nove specialke. Kakšno specialko si lahko kupi za 1,5 jurja? Aluminijast okvir,
in oprema Shimano 105. Kako lahko na spletu kreiraš naključno kolesarsko progo? Še več, progo si bom potem shranil na števec in jo tudi zares odpeljal. Tako sem jaz vam odgrnil zaveso mojega tuša. Jaz vam bi na tej točki zaželel čim več prijetnega tuširanja, predvsem po kolesarskih vadbah. Hvala vam za pozornost in se vidimo prihodnjič. Čau, čau!